Torej, še enkrat lepo pozdravljeni na današnji predstavitvi, kjer si bomo pogledali nekaj stvari o preciznem kmetijstvu. Se bomo malo pogovorili, kaj to sploh je, kakšne koristi nam prinese in kakšne prakse se izvajajo pri nas. Skozi dogodek vas bova vodila Danijel Cupot iz organizacije DIH AgriFood, kjer se ukvarjajo s področjem financiranja projektov, implementacije projektov v praksi in povezovanja različnih akterjev, od znanstveno-izobraževalnih inštitucij do ponudnikov storitev, končnih uporabnikov tehnoloških rešitev. In po drugi strani še bom ta dogodek sovodil jaz, Sergej Krajnc, ki prihajam iz podjetja Termodron, kjer kmetovalcem, kmetijskim podjetjem in ostalim uporabnikom pomagamo izboljšati hektarske donose, zmanjšati stroške dela in z digitalizacijo nekako poenostaviti vodenje vsakodnevnih opravil na kmetiji. Današnja predstavitev bo potekala nekako po sledečem okvirju. Najprej vam bom predstavil jaz področje preciznega kmetijstva in digitalizacije. Pozneje se mi bo pridružil Danijel, ki bo podrobneje predstavil organizacijo DIH AgriFood in pa dobre prakse projektov pri nas. Pozneje pa bo na koncu možnost tudi za zastavljanje vprašanj in odgovorov, kjer boste lahko vprašanja zastavili ali v živo ali pa jih zapisali v chat. Vabljeni pa tudi, da že med samimi predstavitvami morebitna vprašanja zapišete v chat. Še mogoče ena informacija, tale dogodek se bo snemal, tako da bo tudi pozneje na voljo vsem za naknadni pogled, koliko bi si to želeli. Torej, precizno kmetijstvo in digitalizacija v praksi. Precizno kmetijstvo je nekako že zelo obširno uporabljena besedna zveza, ampak kaj to sploh pomeni? Precizno kmetijstvo je v praksi po domače povedano nekako koncept upravljanja kmetijskega gospodarstva s fokusom, da se pač optimizirajo različna sredstva, kot na primer seme, gnojila, fitofarmacevtski pripravki, s ciljem zvišati končni hektarski donos in zmanjšati negativne vplive na okolje. Torej, precizno kmetijstvo oziroma natančno kmetijstvo ni samo uporaba nekih sodobnih tehnologij in digitalizacija kmetij, ampak bolj premišljen in gospodaren način dela. Seveda za nekako največjo, bom rekel, izkoriščenost vseh teh praks preciznega kmetijstva pa potrebujemo primerno opremo. Danes se bomo pogovarjali predvsem okrog praks preciznih dognojevanj, škropljenj in ostalih praks, zato bomo posebej tukaj izpostavili, katere pametne stroje in katere druge tehnične zahteve morajo biti izpolnjene. Tukaj recimo na tej sliki vidimo pametne stroje, kot so pametni trosilci, škropilnica in sajalnice. Ti pametni stroji se razlikujejo od klasičnih strojev v tem, da imajo različne dodatne funkcionalnosti, kot so section control in variable rate control. Section control je funkcionalnost, ki omogoča, ki preprečuje dupliranja, se pravi recimo v primeru škropljenja, da se ne škropi dvakrat po enem in istem mestu, kakor je isto je tudi situacija pri gnojenju in pri sajenju. Potem pa je še ena dodatna funkcionalnost, ki se imenuje Variable Rate Control oziroma VRC. Ta funkcionalnost pa omogoča, da ne samo, da se preprečujejo dupliranja in pa da se zapirajo, bom rekel, šobe ali pa diski, ampak da se tudi dinamično prilagaja, na primer, doziranje umetnega gnojila ali pa škropiva. Seveda vsi ti stroji potrebujejo neko povezavo z nekšnim računalnikom, ki ga lahko upravlja. To se povezani so ponavadi z njim preko ISOBAS krmila.
Ta računalnik oziroma tako imenovani terminal se ponavadi nahaja na traktorju. So tudi rešitve, kjer je že vse skupaj implementirano na trosilcu, tako da tega ISOBAS vodila do traktorja ni potrebnega, ampak v večini primerov je uporabljena takšna rešitev. Na tem traktorskem terminalu se potem uvozijo vsi podatki, ki so potrebni za kontroliranje recimo trosilcev in škropilnic, kot na primer gnojilne karte, škropilne karte in druge. In preko tega terminala se potem upravlja z mehanizacijo. Seveda, v preciznem kmetijstvu je potrebno še eno dodatno, potrebno imeti še en dodaten podatek, da vemo, kaj in kako na kateri točki njive sploh početi. Zato je potrebno posedovati podatek o trenutni lokaciji, se pravi točni lokaciji. Zato pa uporabljamo sisteme za pozicioniranje, med najbolj znanimi je GPS. Zatem se dosega natančnosti do, ne vem, 3 do 4 metre. To je več kot dovolj recimo za aplikacije, ko se pogovarjamo o trošenju umetnih gnojil, medtem ko recimo za škropljenje in pa za setev pa so potrebne večje natančnosti, tam je potem potrebno se posluževati dodatnih korekcij. Ena izmed takšnih načinov je RTK, se pravi izboljšava natančnosti pozicioniranja s pomočjo baznih postaj. S tem dosežemo natančnosti nekaj centimetrov. Torej, kako pa sedaj, ko smo na kratko pogledali, kakšne tehnične zahteve moramo izpolnjevati za nekako prakticiranje preciznega kmetijstva, kako pa to vse skupaj izgleda v praksi? Sedaj, zato da mi sploh lahko nekako določimo, kaj in koliko se bo kje česa poškropilo in potrosilo, potrebujemo še dodatne podatke o tem, kakšne so sploh zahteve in kakšno je dejansko stanje na sami parceli, na sami njivi, na samem posevku. Torej, zato uporabljamo dve novi tehnologiji, to so droni in sateliti, kjer s pomočjo posebnih multispektralnih senzorjev lahko zaznamo stresna stanja rastlin. Namreč rastlina ima eno zelo zanimivo lastnost, če je zdrava ali pa če je pod stresom, namreč pokaže razliko v odboju v določeni valovni dolžini svetlobe in na podlagi teh zabeleženih valovnih dolžin svetlobe lahko sproduciramo posebne vegetacijske indekse, kot vidimo na tej sliki. Ti vegetacijski indeksi nam pokažejo, kje so točno te depresivna stanja in kje so bolj zdrava stanja. Seveda na podlagi te slike samo ne moremo določiti, kaj je točno temu vzrok, zato se je potrebno še terensko pregledati in identificirati stvari. Če pogledamo v tem primeru, je tukaj ena parcela, kjer je izrazito v teh depresivnih delih peščena podlaga, se pravi so peščena tla, kjer pa je bolj bujni pridelek, se pravi z manj stresa, pa so kvalitetnejša tla. V tem primeru smo za primere dognevanj seveda morali izločiti, da ni šlo najprej za kakšen pojav bolezni ali škodljivca in ko smo potem videli, da je dejansko vzrok tem razlikam zaradi sestave tal, smo temu primerno prilagodili nadaljne ukrepe. Torej, v praksi izgleda to takole, da se izvede celoten pregled same parcele z droni ali sateliti. Seveda samo na podlagi teh podatkov se ne pripravljajo še nadaljnji ukrepi, ampak je potrebno tukaj zraven narediti dodatne terenske teste, še v primeru dognevanj posebne nitratne teste ali NMIN teste v posameznih mikroobmočjih. In potem, ko dobimo iz vsakega posameznega območja priporočene vrednosti za primer za dognevanje, se na podlagi tega pripravijo posebni gnojilni načrti z temi ciljnimi vrednostmi,
ki se uvozijo na sam traktorski terminal in v praksi potem to izgleda tako, da ko se traktorist pripelje na samo parcelo, zažene to predpripravljeno opravilo in vsa prilagajanja izmeta umetnega gnojila in škropljenja se samodejno prilagajajo glede na trenutno lokacijo. Ti podatki, ki jih pridobimo sateliti in z droni, nam služijo tudi še za ostale prakse preciznega kmetovanja, kot so recimo škropljenje in selektivna setev, kot si bomo pogledali malo v nadaljevanju. Na tej sliki lahko vidimo, kako vse skupaj izgleda v nekako tako plastično prikazano za primer trošenja umetnega gnojila. Tukaj vidimo, da je parcela dejansko razdeljena na te različna območja z depresijami in z bolj zdravim delom in na podlagi tega so bile definirane različne stopnje dognojevanja. In glede na trenutno pozicijo, kjer se trosilec nahaja, ki jo pač dobi preko GPS-a in traktorskega terminala, se potem prilagodi izmet umetnega gnojila glede na lokacijo. Sedaj v praksi smo nekako ugotovili, da večina trosilcev podpira prilagajanje samo polovic ali pa cele trosne širine. Obstajajo pa tudi že na trgu rešitve, ko recimo celo po metrskih segmentih prilagajajo doziranje. Kaj lahko s tem pri dognojevanju žit dosežemo? Kako nam lahko to pomaga? V primeru, da imamo dokaj nehomogena tla, kot smo videli na prejšnji sliki, lahko z redukcijo umetnega gnojila na izrazito peščenih delih dosežemo kratkoročni prihranek, saj načeloma v praksi velja, da kjer je zelo slaba zemlja, kjer so peščena tla, umetno gnojilo v večjem procentu ostane neizkoriščeno in se spere direktno v podtalnico in pa tudi je potrebno vzeti v zakup, da je v vsakem primeru na takih delih slabši pridelek. Se pravi, tukaj lahko pridobimo kratkoročen prihranek že na samem repromaterialu. V primerih, ko pa imamo bolj homogena tla in pa pride vseeno do depresij, kar v praksi v večini primerih prihaja, pa je primerno, da pač porazdelimo umetno gnojilo tako, da tista depresivna stanja doziramo malenkost več, da s tem dosežemo izravnavo pridelka in nekako pol v praksi se je izkazalo, da je v času žetve bilo tudi več pridelka na tistih delih, kot bi bilo drugače, če bi dozirali umetno gnojilo po enotni normi skozi celotno parcelo. V praksi še mogoče lahko povem podatek, da na tistih izrazito nehomogenih tleh smo uspeli zmanjšati porabo umetnega gnojila tudi do 27%, vendar to so res bila izrazito nehomogena tla. Kako pa poteka ciljno škropljenje? Torej, ciljno škropljenje je dokaj kompleksno področje, ker je zelo dosti različnih bolezni, škodljivcev, ki se odzivajo različno in je potreben zelo premišljen pristop k temu. Namreč potrebno je premišljeno selektivno škropljenje v primeru, da bi se recimo odločili, da kjer so večji napadi, kjer so žarišča, da poškropimo z polno dozo škropiva, kjer pa ni žarišč, pa z zmanjšano dozo. Lahko v takih primerih mogoče povzročimo daljnoročno odpornost tistega škodljivca, kar pa ni seveda zaželjeno, tako da tukaj je potrebno zelo premišljeno vse skupaj izpeljati za vsakega škodljivca in za vsako bolezen posebej, kjer je smiselno, kjer ni smiselno. Ideja je pa seveda to, da se samo ciljno poškropi žarišča pojavov bolezni in škodljivcev, kjer je to smiselno in se tako seveda zmanjša stroške pri kmetu na eni strani in pa obremenitve okolja na drugi strani.
Seveda je to v praksi še večji izziv, ker ponavadi se kurativni in preventivni pripravki mešajo skupaj, tako da je še to en izziv več, kako se skupaj reševati, ampak je kar nekaj primerov uporabe, kjer so škropiva, bom rekel, malo dražja in se te stvari definitivno izplačajo. Pri žetvi lahko nam ti podatki koristijo iz večjih različnih razlogov. Na eni strani lahko določamo bolj optimalen čas žetve, saj z opazovanjem teh depresivnih stanj in stanj, kjer je vegetacija bolj bujna, lahko bolj natančno izvajamo terenske meritve vlage in pa vsebnosti beljakovin. S tem lahko dosežemo boljšo odkupno ceno. V določenih primerih, kot je recimo na tej sliki, pa lahko celo dosežemo, se lahko celo poslužujemo selektivne žetve, kjer recimo posamezno območje, tukaj recimo na tem rdečem območju, ko je bilo bolj depresivno stanje, je bilo za čuda celo več beljakovin in bi lahko selektivno žetvijo poželi samo ta rdeči del posebej in zeleni del posebej in bi s tem dobili dva različna kakovostna razreda in seveda na koncu bi lahko iztržili boljšo odkupno ceno za tisti višji kakovostni razred. V praksi mi vse te podatke kombiniramo še z drugimi podatki. Tukaj na tej sliki lahko vidimo primerjavo parcele, ki smo jo gledali, opazovali skozi celo leto in seveda izvajali selektivno oziroma variabilno gnojenje. Potem smo v času žetve seveda generirali tudi žetveno karto, da smo videli, kakšna so ujemanja in konsistentnosti med vsemi ukrepi, ki so se izvajali čez leto in kakšen je bil končni izkupiček, končna računica. Na podlagi teh depresivnih stanj, ki jih odkrivamo, je smiselno, da po žetvi oziroma pač, ko je čas vzorčenja, izvajamo tudi vzorčenje ciljno. Namreč na tem primeru lahko vidimo eno parcelo, kjer smo skozi leto izvajali variabilno gnojenje in nekako smo domnevali, da je rastlina nam tisti najboljši pokazatelj, v kakšnem stanju je zemlja. Na podlagi tega smo potem po žetvi definirali dve območji, znotraj katerih smo ciljno vzeli vzorce. Se pravi, nismo vzeli vzorce po ne vem kakšnem vzeju ali pa na ključnih vzorcih po celotni parceli, ampak smo vzeli dva ločena vzorca, enega znotraj vseh rumenih območij in enega znotraj vseh oranžnih območij. Po analizi teh dveh vzorcev smo videli, da je prišlo dejansko do odstopanja v založenosti tal celo za razliko enega razreda in na podlagi tega se potem pripravi karta za osnovno gnojenje, gnojilni načrt in se osnovno gnojenje izvede ciljno, da se res potrosi umetnega gnojila točno toliko, kolikor je v posameznem območju potrebno. Namreč v nasprotnem primeru bi lahko v določenih primerih dosegli tudi to, da če pač potrosimo pavšalno po celotni parceli enako, da lahko daljnoročno dosežemo še večje osiromašenje delov, kjer je slabša založenost in pa, bom rekel, prezaloženost tistih že dobro založenih delov. Ti podatki nam potem služijo tudi za pripravo selektivne setve. Namreč selektivno setvijo lahko prilagodimo setveno normo glede na sestavo tal. Skozi te podatke smo v praksi videli, da vidimo to sestavo tal zelo dobro in nam lahko služijo kot osnova za pripravo kart za selektivno setev. In pa zelo priporočljivo pa je za selektivno setev uporabljati tudi analize elektroprevodnosti tal, ki nam pa da še malo podrobnejši podatek o sami sestavi tal.
Torej, ideja selektivne setve je pa ta, da pač se na kvalitetnejši zemlji, na kvalitetnejši sestavi tal upošteva priporočena setvena norma, kjer so pa tla slabše kvalitete, kjer so bolj peščena, pa se setvena norma zmanjša. S tem pač dosežemo, da so semena, da so rastline v poznejših fazi imajo večje razdalje in imajo potem na voljo večjo površino za črpanje vlage in hranil, kar se v praksi izkazalo za dobro prakso, saj so bili pridelki nekako pričakovano boljši in pa boljše kvalitete. Torej, če še na kratko samo povzamemo enkrat, kaj nam prednosti, kakšne so prednosti teh tehnik preciznega kmetovanja. Omogočajo nam večje hektarske donose skozi ali zmanjšanje repromaterijala, stroškov repromaterijala ali skozi izboljšanje končnega pridelka. Potem izboljšanje založenosti tal, da so potem bolj enakomerni pridelki, seveda to je bolj daljnoročna strategija. Dosegamo lahko boljšo odkupno ceno posledično in seveda imamo manj porabljenega materiala, manj stroškov in pa pozitivno vplivamo na okolje. Torej, seveda vsa ta dela v praksi pomenijo ogromno količino podatkov, tudi potrebno je za različne subvencijske programe in druga poročanja voditi različne evidence. Zato smo pri nas pripravili tudi rešitev Termodrome Forms, kjer se ta vsa pravila beležijo. To so Termodrome Forms, so digitalni obrazci za beleženje opravil. So, bom rekel, zelo prilagodljivi, primerni so za vsa področja, kjer je potrebno kakršnokoli vodenje evidenc. Bi vas povabil, da si pogledate več stvari na naši spletni strani, kjer se lahko registrirate tudi za brezplačen preizkus. Ena izmed dobrih lastnosti te rešitve je, da deluje tudi brez internetne povezave. Primerna pa je, kot že rečeno, zabeleženje različnih opravil, potem za enostavno izdelavo poročil za različna poročanja in pa za osebno, za interne namene, za analiziranje in načrtovanje prihodnih ukrepov. Sedaj si bomo na kratko pogledali en primer, kako to zgleda za recimo vodenje evidence za opravila na gerkih. Tukaj, ko se aplikacija odpre, se najprej izbere, na katero opravilo se bo izvajalo, potem se izbere parcela. Ko se parcela izbere, se iz baze avtomatsko pobere površina, podatki o gerku, ki so potrebni za poznejša poročanja, izbere se še kultura, kateri posevek je. Vsak element oziroma določeni elementi v aplikaciji imajo tudi pomoč. Tukaj recimo, ker smo izbrali škropljenje, bomo izbrali, da bomo trenutno za ta primer uporabili eno škropivo. Tukaj bomo vnesli sredstvo za tretiranje. Kakšno količino bomo dozirali na hektar in pri vnešeni količini nam program avtomatsko preračuna, kakšna je potrebna količina na hektar, koliko na škropilnico. Lahko vnesemo prostornino škropilnice, da točno vemo, koliko je potrebno vse skupaj zmešati. Dodamo si lahko različne opombe, lahko v času mešanja, lahko na samem terenu, kjerkoli. In pa seveda lahko si dodajamo še kakšne različne slikovne dokaze, ne vem, deklaracijo, recimo škropiva, kakšne slike iz terena, kjer je bila kakšna anomalija opažena ali karkoli drugega. Torej,
To je naša rešitev Thermodrome Forms. Bi vas povabil, da si več detajlov pogledate na naši spletni strani, kjer nas lahko tudi kontaktirate in smo vam vedno na voljo, da vam pomagamo tudi v času, če se odločite za brezplačni preizkus, smo vam v času preizkusa tudi na voljo pri peljevanju in za kakršnokoli drugo pomoč. Torej, za konec bi vam pa ponudil še, da si pogledate brezplačne storitve, ki sta na voljo na internetu, in sicer sta to storitve CropSat in AT Farm. Na teh dveh platformah si lahko sami označite svoje parcele in se malo poigrate, da vidite, kako vse skupaj izgleda. Deluje na podlagi satelitskih posnetkov in si lahko pripravite osnovne žetvene oziroma osnovne gnojilne načrte in si jih seveda tudi izvozite na samo mehanizacijo. V primeru, da pa bi imel kdo kakršnokoli vprašanje v zvezi s tem ali pa z našimi storitvami, smo pa seveda vedno na voljo za razpolago in nas lahko kadarkoli kontaktirate. Torej, zahvalil bi se vam za pozornost. Še enkrat vas povabim, da za več informacij obiščete našo spletno stran ali pa nas kontaktirate. Spremljate pa nas lahko tudi na Facebook strani, kjer bomo objavljali aktualne dogodke in vsebine in pa tudi utrinke iz terena. Tako da všečkajte našo Facebook stran, če še niste, in hvala za pozornost. Sedaj bi pa jaz predal besedo Danielu in ga povabil, da še predstavi svoj del. Daniel, izvoli. Ja, hvala lepa. Sergej, upam, da se slišimo in da vidite zdaj moje slajde. Zdaj, jaz bi se najprej upravičil, ker vmes nas je vrglo ven, se je vse zatemnilo, tako da upam, da ni bilo na vaši strani kakšnih motenj in ste lahko nadaljevali zadevo. Ampak zdaj smo tukaj. Hvala, Sergej, za izvrstno prezentacijo in pa hvala tudi za bi rekel, proaktiv v tej smeri digitalne transformacije kmetijstva. Sergej se vedno rad pojavi in nam pomaga tudi pri drugih dogodkih, tako da smo zelo veseli, da sodelujemo in lahko tudi z zelo konkretnimi rešitvami in z konkretnimi pristopi potem tudi sodelujemo. Jaz bom na kratko predstavil, ker vprašanja sem videl, da že dežujejo. Jaz nažalost zdaj četa ne vidim, tako da vprašanja kar postavite, ampak vidim, da so že neka vprašanja in predlagam, da čim prej končam predstavo, kaj delamo in odkot prihajamo. Torej, mi smo inovacijsko-tehnološki gros iz Murske Sobote, ki je v bistvu usmerjen v medsektorsko inoviranje oziroma smartifikacijo, kot radi rečemo, predvsem teh ruralnih sektorjev, še posebej pa smo usmerjeni v agri-food sektor. In nekako zgodovinsko smo aktivni kot nekako pisarna za prenos znanj in tehnologij, tako da smo z akterji, kot je recimo Thermodrone in seveda drugimi ponudniki rešitev, zelo primeren in kompatibilen partner, takrat, ko seveda poskušamo te rešitve spraviti v neko implementacijo, v uporabo na strani kmetov in drugih gospodarstev. Zdaj, seveda, to ima nek razlog, zakaj se tega tako lotimo in v bistvu ugotavljamo tudi seveda z temi nekimi novimi politikami, ki so na tem področju, da moramo akterje v agroživilstvu podpirati malce drugače, kot smo mogoče prej. Z ciljem proizvodnje več hrane z manj virov, vemo, da kakšne so napovedi, recimo tam 20, 50, 70% več hrane bo potrebno proizvesti. Ampak zavedati se moramo, da je vedno večji poudarek na tem, da se proizvaja hrana na okoljsko, ekonomsko in socialno sprejemljiv način, ne? Oziroma trajnostni način, kot radi rečemo. Tako da potem seveda v tem kontekstu pride precizno kmetijstvo in tudi druge tehnologije pride zelo v obzir,
zaradi tega, ker zmanjšujejo vpliv na vse ta področja. Ne gre samo za to, da so potem te tehnologije ekonomsko upravičljive, ampak morajo biti tudi skladne z temi drugimi vidiki. Ne? In tukaj se zdaj marsikaj dogaja. Ne? Vemo, da je na pohodu so različne tehnologije, poznamo internet stvari, govori se o internetu vsega, ne? Internet of everything, kjer bodo vse naprave in ljudje bodo povezani na nek način. Ne? Tako da v bistvu naš kmetovalec postaje v bistvu upravljalec sistemov. Ne? Ne, tukaj govorimo o tej prihodnosti Digital Agriculture 4.0 ali pa Smart Farming. Ne. Tukaj so seveda tudi trendi v EU. Imamo CAP, ne, Common Agricultural Policy, ki je veliko usmerjena v agro, se pravi v agroekologijo, ne, razvoj agroekologije, potem imamo seveda ta Sustainable Development Goals, kjer so vsi ti nekako pristopi usmerjeni v to, da se pač podpira prakse, kmetijske prakse, ki so sprejemljive po vseh teh vertikalah, okoljski, ekonomski in socialni vertikali. Tako da moram povedati tudi, da veliko spremljamo seveda te razpise in razne programe, predvsem novi Horizon Europe, zdaj je bil Green Deal, pa Horizon 2020, ki je zdaj že za nami skoraj, ne? In dejansko vedno več financiranja je usmerjeno tudi v direktno v kmetije, v kmete, se pravi tudi v manjše pridelovalce. Vemo sami, da se digitalna transformacija družbe ne more zgoditi ali pa agroživilskega sektorja ne more zgoditi samo na plečih velikih, ne, ampak moramo vključiti tudi male. In tukaj vidite tudi na desni strani zgoraj en graf povprečne velikosti kmetij v Evropi, kjer je 65, se pravi dve tretjini kmetij, vseh kmetij je manjših od 5 hektarjev. Ne. Ampak ne moremo, mi, torej družba se ne more preobraziti, če ne vključimo vseh. Se pravi, ta vključenost je ključna in te tehnologije ni nujno, da so samo, se pravi, mogoče so zdaj uporabljive, mogoče strani malce večjih, v prihodnosti pa lahko pričakujemo potem uporabo teh raznih tehnologij, pristopov podatkov, uporabe podatkov tudi strani manjših pridelovalcev. Tako da mi smo seveda kot pisarna za prenos tehnologij in znanj smo ugotovili, da je potrebno začeti delati drugače in sicer predvsem je tukaj izziv v interdisciplinarnosti pristopa. Se pravi, digitalno transformacijo ne moremo razumeti samo kot vpeljavo neke tehnologije, ne, ampak jo je treba razumeti širše. Se pravi, človek, ki se ukvarja z digitalizacijo, bi moral imeti različna znanja, ali pa recimo zdaj primer Sergeja, ne, ko je predstavljal lepo precizno, se pravi, čist konkretne tehnologije za implementacijo preciznega kmetijstva, že na njegovem področju je potrebno imeti multidisciplinarna znanja. Znanja iz informacijsko-komunikacijskih tehnologij, znanja iz kmetijstva, znanja iz interpretacije seveda teh podatkov, indeksov in tako naprej in tako naprej. Da ne govorim celo znanja o letenju brez pilot teh torej dronov in tak naprej, no? Da se malo pošalimo na ta račun. Ampak torej, treba je, če zdaj gledamo celo ta digitalno transformacijo, ne, je treba pripeljati v sodelovanje različne vrste organizacij, različne strokovnjake, zaradi tega, ker je ta digitalizacija interdisciplinarno zahtevna. In zato smo v digitalnem inovacijskem stičišču, ki smo ga ustanovili 2017, smo seveda tudi pripeljali zraven organizacije, ki lahko ta interdisciplinarna znanja zagotovijo. Tako da so tisti prvi, bi rekel, ustanovitelji skoraj ali pa tisti prvi akteri, ki so bili zraven, so izobraževalne inštitucije, raziskovalne inštitucije, Kmetijsko-gozdarska zbornica, predvsem Murska Sobota, in pa potem celo zadruge in tako naprej, in pa plejada različnih ponudnikov rešitev, eden izmed teh tudi seveda Termodron, s katerim smo začeli že od začetka sodelovati. Ampak ponudniki rešitev so nam bolj ciljna skupina, katero hočemo povezati z končnimi uporabniki. Ne? Tako da, v bistvu smo to naredili kot, se pravi, digitalno inovacijsko stičišče je kot one-stop shop, se pravi, ena točka, v kateri dobite lahko vsa vprašanja,
oziroma se zagotavljajo storitve ciljnim skupinam, to so kmetje in seveda proizvajalci hrane, skozi to multipartnersko sodelovanje. In zdaj smo pri tem sodelovanju, ne, ki ga sicer v Sloveniji tako zelo razumemo, ko govorimo o njem, ampak malo težje ga živimo. Ne. In mi hočemo tu pač narediti en ta preboj, kjer pač je treba sodelovati zaradi tega, ker nam ni konkurenca sosed, ampak nam je konkurenca celotna Evropa. Ne. In se moramo zavedati, da smo mi toliko mali in toliko specifični, da je treba stopiti, mi moramo vsi stopiti skupaj, da smo lahko konkurenčni na tem svetovnem ali pa evropskem, v evropskem kontekstu. In tukaj lahko govorim o tehnologijah ali o javnih sredstvih, torej projektih, kandidiranju na javna sredstva in tak naprej. Zato, ker se moramo pač zavedati, da če ne bomo za te napredne tehnologije dobili javnih sredstev, bo pač ta implementacija veliko težja ali pa počasnejša. Ne? Saj Nizozemci bodo zelo hitro radi vzeli ta denar, če ga ne bomo mi. Ne? Tako da v bistvu mi pokrivamo nekako področja digitalne preobrazbe, ki je naša osnova, torej sprememba kmetijskih praks, potem kratke dobavne verige pokrivamo in pa kmetijstvo in turizem. To so neka ta področja, ki so seveda vezane na agri-food in kjer vidimo ta velik potencial in potrebo po digitalni transformaciji. Zdaj, po vertikalah pa seveda se na nek način dotikamo raznih tehnoloških področij interneta stvari, teh big data, blockchaina, umetne inteligence, opazovanja zemlje in robotike in tako naprej. Ne? Zdaj, da ne grem preveč v detajla, bi se rajši usmeril mogoče še v storitve, ki jih izvajamo. In to je treba zdaj razumeti, da to ne izvajamo samo mi kot inovacijsko-tehnološki grozd, ampak vsi tile akterji, ki so vključeni v digitalno inovacijsko stičišče. In vse se začne pri dvigu zaveščenosti. Ne? In to se mogoče tudi recimo danes dogaja, ne? Da se pač na nek način podaja neke informacije, kjer se pač dosega eno znanje o možnosti uporabe digitalnih tehnologij in pa seveda izzivih in problemih, s katerimi se tukaj soočamo in kako v bistvu tole preiti na en drug nivo. Se pravi, danes je potrebno se začeti s tem ukvarjati, vlak pelje in je treba enostavno skočiti gor in se zavedati, da se je treba posodabljati. Ne? Potem druga storitev je identifikacija in prenos tehnologij, ki je naša osnovna aktivnost že odprej. Se pravi, mi želimo vedeti, kje je kaka tehnologija, kje je kak ponudnik rešitve, kako je ta tehnologija uporabljiva. Ne? In to želimo vedeti, ker zavedamo se, da je področje ogromno. Ne? Tukaj govorimo od preciznega kmetijstva do vseh teh drugih raznih področji, ki pač nas obdajajo in ki jih možno digitalno transformirati. Potem je razvoj strategij in poslovnih modelov. Tukaj se mogoče premalo zavedamo, da je vsaka taka implementacija recimo tudi zahteva na nek način v eni točki tudi spremembo poslovnega modela mogoče, ne, pri proizvajalcih. Tako da ne moremo reči, da z digitalno neko transformacijo ostanemo na istih konceptih, na istih poslovnih modelih. Te modele je treba prilagajati, zato ker je implementacija tehnologije tudi tesno povezana z tem, da razumemo, kako to vpliva na naš poslovni model. Potem seveda financiranje in investiranje. Zavedajmo se, da pač tehnologije v svojih začetnih fazah niso poceni, in tukaj seveda obstajajo veliko instrumentov, ki ponujejo pač dodatno financiranje za takšne implementacije, tudi za razvoj novih tehnologij. Ne pozabimo, da je treba tehnologije tudi razvijati v zelo ostrih pogojih, kjer mogoče nekih najnaprednejših tehnologij ne moreš kar takoj od začetka finančno upravičiti in tako naprej. Seveda potem imamo mentorstvo in usposabljanje, živi laboratoriji, kjer ustvarjamo okolje, kjer je te tehnologije možno videti v realnem svetu in pa sodelovanje z drugimi dihi in mrežami, zato ker pač nismo edini, sodelujemo z drugimi podobnimi mrežami po celi Evropi. In tukaj spodaj vam prikazujem še eno plejado projektov, ki jih izvajamo. To so različni projekti iz Horizon 2020, iz Erasmusa, iz Interreg programov, kjer se pač poskušamo nekako
narediti eno spremembo. Ne, recimo, če mogoče povem samo par primerov, projekt Demeter, kjer smo recimo opremili z IoT tehnologijami, smo opremili tri kmetije, vinogradnike, opremili smo eno farmo piščancev, pa enega sadjarja recimo. Potem pri IOF 2020 smo opremili 12 kmetij z sistemi za nadzor namakanja, z senzoriko, 6 kmetij je bilo iz Pomurja in 6 z Primorske. To so bili v bistvu pridelovalci zelenjave. Potem Plutos recimo se ukvarja z tukaj celo je termodrom vključen z tem, da pač analiziramo kvaliteto zemlje in se že ukvarjamo s tem, kako bi potencialno lahko skrb za kvaliteto zemlje in pa seveda vpliv na okolje, kako bi to vplivalo na potencialno recimo tudi spremembo načina, kako se izvršujejo subvencije. In tako naprej. Teh projektov je kar precej. Ne? In vsak ima to neko vsebino na digitalno transformacijo. Zdaj rad bi mogoče še pokazal na hitro samo naš živi laboratorij, zelena točka, to je v bistvu kratka dobavna veriga, kjer povezujemo kmetije z svojimi, torej proizvajalce zelenjave, sadja in drugih lokalnih proizvodov, povezujemo z končnimi uporabniki. Zelena točka v bistvu je locirana tukaj v Murski Soboti na Industrijski ulici in je kot taka polno funkcionalna dobavna veriga z svojo torej logistiko in tako naprej. Ampak ta dobavna veriga zdaj je v bistvu nekako na nek način oblikujemo v slovenski živi laboratorij, kjer smo sposobni sprejeti različne ponudnike tehnologij in jih v tej dobavni verigi tudi testirati. Ker torej eno je, da se spreminjajo kmetijske prakse, drugo je pa potem, da so ta proizvodnja hrane dejansko tesno povezana tudi z dobavo hrane. Naš cilj je seveda, da se tukaj ustvari dodana vrednost, da se ustvari večja količina, da se boljša kvaliteta, da se ustvari tudi sledljivost, tako da potem kupec ve, odkot prihaja hrana in na kakšen način je bila proizvedena. Ne? Tako da tukaj razvijamo različne napredne modele, kjer imamo recimo sistem za naročanje, potem sledljivost in transparentnost. V marcu bo v zeleni točki že funkcionalen ta blockchain sledljivostni sistem. Potem ukvarjamo se na veliko z zajemanjem podatkov, različnih podatkov, ki jih potem lahko uporabljamo za to, da končnemu uporabniku povemo, kakšno hrano kupuje in kako je hrana prišla do njega. Ne. Seveda tukaj so potem še pa modeli krožnega gospodarstva, pa zmanjševanje odpadkov hrane in tako naprej. No, to je naša platforma, se pravi digitalno inovacijsko stičišče ni samo slovenska zgodba, ampak je evropska mreža. Poznamo kar nekaj teh digitalnih inovacijskih stičišč po Evropi, ki pokrivajo to področje in z veseljem tudi lahko povem, da smo največjo inovacijsko stičišče v Evropi. Tako da trenutno imamo vključeni 800 organizacij in pa seveda vseh drugih raznih oblik, ki so pomembni za delovanje digitalnega inovacijskega stičišča. Kar pa je pomembno je pa to, da je ta mreža, bi rekel, ki je podprta s to platformo, je odprta, prosto dostopna in brezplačna mednarodna mreža. Torej, tukaj mi nimamo članstev, članarin in tak naprej, ampak sprejmemo res vsakega, ki želi sodelovati. No, to je z moje strani, na kratko, ali pa mogoče na daljše, kot sem planiral sprva, ampak se mi zdi, da so mogoče to informacije, ki so pomembne, seveda pa smo vedno odprti za kakršnokoli vprašanje, lahko me kar pokličete, pišete mail ali nas sledite na teh profilih, predvsem LinkedIn, Facebook. Tako da v bistvu za vsa vprašanja sem seveda na voljo in če so kakšna, oziroma bi predal besedo nazaj Sergeju, pa verjetno gremo kar na vprašanja in poskušamo odgovoriti v tem preostalem času še na nekaj teh vprašanj. Ne? Hvala lepa. Thank you.